predstavil vam bom vozilo Ford Transit Courier, letni izdelave 2020, 60 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškob ter brez korozije, zadaj desno, zmet ter brežilnik, vse v odličnem stanju, prema zadaj, brez poškob ter brez korozije, na desni strani, vzmet ter brežilnik prav tako odlično ohranjena. Rezervoar za gorivo, brez poškod, dobro zaščiten. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Ponjava pod motorjem, prav tako brez poškod. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse v odlično ohranjeno. Prednji odbijač, v zelo dobrem stanju, na levi strani, manjša površinska praskica, nič hujšega. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2023, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani, plastična zaščita, manjša površinska praskica. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2023, 7 mm profila. Zadnji odbijač v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2024, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, prav tako brez poškodb, pneumatika letnik 2024, 7 mm profila.